V Laško so v teh dneh prispele najboljše mažorete iz Evrope, ki se bodo pomerile na 19. evropskem prvenstvu mažoret. Slovenske barve bodo zastopale tudi mažorete iz Laškega, Radeč, Liboj, Sevnice, Trebnjega, Dobove, Kamnika, Novega mesta in Šentjanža. Da je prvenstvo prvič organizirano v Sloveniji, veseli predsednika Mažoretne zveze Slovenije Aleša Breznikarja. Sem presrečen, da je Evropsko prvenstvo v Laškem in da v Laško prihaja skupaj s spremljevalci in trenerji okoli 2000 ljudi, ki se ukvarjajo profesionalno ali neprofesionalno z mažoretno dejavnostjo. Hkrati pa je to za nas velika odgovornost, da bo iz Laškega odšli srečni, dobre volje, polni vtisov. Ideja o prvenstvu v Sloveniji se je kovala že nekaj časa, pravi predsednik Evropske mažoretne zveze Alen Ščuric, ki si je lokacijo prvenstva ogledal tudi na letošnjem slovenskem državnem mažoretnem tekmovanju. Jaz sem zelo srečen, da je Evropsko prvenstvo prvi put došlo v Slovenijo, pogotovo što je Slovenija u međuvremenu postala mažoret velesila. Oni su prošle godine uzeli daleko najviše medalja, barem u kategoriji štapa. Na prvenstvo iz 9 držav prihaja okoli 1600 mažoret, ki bodo tekmovale v 4 različnih kategorijah. V nekim kategorijama stvarno je konkurencija enormno jaka. V 3 tekmovalnih dneh si bodo gledalci v 3 lilijah lahko ogledali 86 formacij in 170 neformacij. Že danes se vse do večera odvija tekmovanje neformacij, torej tekmovanje solistk in parov. V soboto ob 9:45 pred kulturnim centrom sledi uradna otvoritev prvenstva, nato se dogajanje ponovno prestavi v športno dvorano, kjer bodo mažoretne skupine predstavile program v paradi, v nedeljo pa se prvenstvo zaključuje še s tekmovanjem skupin v figurativi. Seveda bodo na domači parket stopile tudi mažorete Laško s skupinami kadet, junior in senior, zelene barve pa bodo v neformacijah predstavljale tudi posamezne mažorete iz junior in senior skupine. Organizatori verjamejo, da bodo tribune 3 lilij polne ter da bodo navijači in mažorete pričarali pozitivno tekmovalno vzdušje.